Zdravo, jaz sem Patrik. Že 6 let igram nogomet. Vesel sem, da lahko spet igram in gledam svoje vzornike v prvi ligi Telekom Slovenije. Danes pa bom na blizu, a na varnostni razdalji zaslišal Roka Kronavetra. Imamo danes prvo tekmo. Imaš kaki nasvet za mene in tudi za vse ostale? Verjetno po tej pauzi bo malo bolj težje, ampak mislim, da če boste dali vse od sebe, verjamem, da ste tudi že prej, da boste uspeli zmagati in jaz držim pesti za vas, da vam bo uspelo. Znaš kakšen trik, žoga? Ja, mislim, da vsak nogometaž zna kaki trik. Znam tudi. Pa bi pokazal enega tu. Če boš ti meni enega pokazal. Bo v redu? Ja. Da boš ti meni pokazal? Kako pa to, da si se odločil za prestop iz Olimpije v Maribor, ki sta dva največja rivala v Sloveniji? Že od malega mi je bila želja, da bi enkrat igral za Maribor in ko se je ponudila ta priložnost, da lahko pije Maribor, sem se te povabilo takoj odzval, tako da sem vesel zdaj, da sem tukaj doma. Kako pa je zdaj, ko igrate pred praznimi tribunami? Ni fajn, ko v bistvu ni gledalcev, ko včasih jih rabimo na prvi tekmi, ko je mogoče nam gre malo težje, bi rabili podporo. Ampak vse ekipe igrajo trenutno tako, da se moramo s tem na to navaditi in bomo probali obrniti prvenstvo, da bomo na koncu mi prvi. Če bi te pa vprašal zdaj, v kateri klub bi najraje prestopil ali za kateri klub bi v tem trenutku najraje igral? V Sloveniji sem v klubu, ki si želim biti, drugače pa v tujini, pa mi je najbolj všeč Manchester United. Jaz igram veznega igralca kot ti in vezni igralci morajo biti zelo bistri. Moramo kreirati igro. Non-stop moramo gledati okrog sebe, deliti te žoge in to se dan treningov ne trenira, da ti je lažje pol na tek. Zdaj, ko to gledaš, teče že 27. krok prve lige Telekom Slovenije. Jaz bom držal pesti za svoje favorite, ti jih drži za svoje.